Radio Cintar. Mali Erik. Mali Erik in autoservis. Center TPV Auto Novo Mesto, Stanka pri telefonu. Ja, zdravo, Erik tukaj. Je to autoservis? Centrala, ja. Ja, i komaj sem našel vašo številko. Ja, povejte. Tu sem v avto, na dvigalki, na servisu. Kako pravite? A ti je šel zamenjati zimske gume za letne, pa je avto to pustil. Mene pa je zadaj pozabil v sedežu. A ja? Zgoraj na dvigalki sem, v Clio to. A ja, ker jaz nisem ravno na servisu, veš, vsi so kaki fantje tam v bližini, pa lahko njim rečeš, če te spustijo ven. Če ni nikogar, to pa mene vole lulat. Kaj nas je v hlače polulam? Ne, to ravno ne. Kaj pridete po mene? Jaz ne morem, ker ste dobili centralo, pa nisem jaz na istem modelku, tako da jaz točno po tebe ne morem priti. So pa fantje v bližini, bodo te prišli pa oni iskat. Ali pa če očita pokličeš. Jaz to dol ne vidim, ker so pod mano. Se lahko očita pokličeš, veš? A ne morem, ker je telefon v avto pozabil. A ja, ti kar potrkaj, potem pošipite, bodo fantje spustili z avta. Pa ne slišijo me, halo? Ja, halo. Odpri okno, pa povej fantom, da te spustijo ven. Halo? Rik, kak je pa ime temu hotela tu na servisu? Ja, več jih je, ne vem, katerega točno ti gledaš zdaj. A da mi stric Brki? Ja, probaj ali gospod Jo, ali gospod Metod. Metod! Halo? Ne sliši me, pridite prosim po mene, ker me fululat. A ja, veš kaj, mi pa ne bova mogla tega nič rešiti, ker so pravim naši, zdaj si centralo dobil. Ja se bom polulal tu enmu po glavi. Ne boš ti kar okno odpri, pa se pa vam pokliči, da te spustijo ven. Pa se ven polulam skozi okno? Ne, ne se polulat skozi okno, povej jim, da te odpri okno, pa povej fantom, da te spustijo ven. Pa pomagajte mi. Jaz ti ne morem, ker nisem na istem modelku, veš? Pa boste poslali nekoga? Ja, serviserja pokliči, ker zderi se skozi sliši. Okno. Bo te bo slišal. Ok, bom se polula skozi okno. Mali Erik, Radio Cintar.